Zaprli vrata, da meditiramo. Sorry, he's meditating. Meditating, ja, kakšne medication so to? Več ali manj z Urško Majdič Umo. Z mano je Bojan iz Joker Out, ki se je zdaj zbudil. Sorry, Roža. V glavnem, Bojan, kako si? Si v redu? Vrhunsko, hvala, kako si pa ti? Odlično, hvala ti. Tudi zdaj, če dalje boljš, no, bom rekla, kava pomaga. Enako. Kaj pa tebi na turnejah piješ kavo? Ne. Ne? Ne. Čist noč. Ne, v bistvu kava te lahko malo anksioznega naredi, tako da se kave izogibam, pijem mačo. Dober, ja. Zelo novodobno, bom rekla, in prizemljeno. Ja, lej. Ampak zdaj si pripravljen na ta vprašanja. Več ali manj? Absolutno. Potem dajva kar začeti. Več ali manj kot 10 koncertov na mesec je bil maksimum? Več. Več. Ok, koliko pa približen? Pa mislim, da okoli 21. 21 ste imeli v enem mesecu? Ja, ali pa 19-20, nekaj tazga. Ok. Pa regeneracija vmes je bila? Ja, ostanek dni do 30. Ok. Vse, kaj enkrat padeš v ta cikl, v bistvu telo zelo, ne vem, bi rekel, da telo kar sprejme to, da se to dogaja in bolj je problematičen tist, ko se to konča, ko ponovadi vedno vse skupaj pade pa zboliš. Ampak se mi zdi, da to vsi ljudje, ki delajo neki zelo intenzivno pol, pač, ko se vse skupaj malo miri. Se kar držijo, a ne? Kar gre. Več ali manj kot 10 kozarcev pijače pred koncertom? Definitivno manj, razen vode veliko. Veliko vode, ok. Več ali manj kot 10 primerov basanja z vitamini in prošnje v vesolje, da ne bi zboleli? Veliko več, kot se. Ja, vsakič, ne? Ja. Verjetno tudi zdaj. Ja, turneja je vedno v bistvu edini strah, ki ga imaš, je poleg tega, da slučajno zaradi kakšnega norega prometa ali pa kakšnih kolapsov ne bi uspel priti na lokacijo, je to, da ne zboliš. Ja, verjamem. Več ali manj kot 10-krat ste bili Terasa band? Manj kot 10. Enkrat ste to igrali, pred 3 leti v filmu Nekaj sladkega. Ja, to pa smo. Ste bili takrat Terasa band. No, več ali manj kot 10-krat ste v bandu, ste se skregali, preden ste stopili na oder? Manj. Manj, res. Ja. A to, ko ste uigrani in se znate pomiriti? To sem že velikrat rekel, ampak mi prav krega kot krega nismo imeli sploh še nikoli. Sploh pa ne pred odrom. Ok. Več ali manj kot 10 izgubljenih trzalic? 100 milijonov, po mojem. 1000. Koliko izgubljenih v pralnem stroju, ko so bile v hlačah? Kolikor sem jih imel v hlačah, toliko se jih je tudi opravil. Več ali manj kot 10 podivjanih punc, ki hočejo backstage? Več. Na špil? Koliko jih je? Odvisno, ne, ki ste, ampak verjetno jih je vedno več kot 10, ali kaj? Ok, več ali manj kot 10... Ampak jih je tudi vedno več kot 10, ki ne pridejo. Ja, in bi radi, da pridejo, ne se hecam. Backstage je v bistvu, vse sva rekla, časi so se spremenili. Ja. Ful nam paše, ko se lahko malo sami med sabo, ko lahko mi reflektiramo koncert, pa smo v miru, pa se normalno preoblečemo, pa se malo umirimo, pa tako. To je že taka zrelost, ka Sting recimo pred nastopom meditira, pa pol po nastopu, sicer se podruži z ekipo, ampak on je tako tak. To druga zelo velik artistov. Zdaj, ko smo veliko nastopali kot predskupina nekim velikim bandom, praktično redko kirga frontmana zares sploh vidiš, da ni pred koncertom nekje sam ali pa tako malo neka meditacija, mir, kar je meni čist logično. No, seveda ne. Ja, super, sem prav vesela, da je tako. Več ali manj kot 10 prebranih knjig v zadnjem mesecu. V bistvu se pa ful drogirajo v avtobusu, veš, pa mi ful mislimo, da meditirajo. Ja, backstage kao, zaprli vrata, da meditiramo. Yeah, sorry, he's meditating. Meditating, ja, kakšne medication so to? Več ali manj kot 10 prebranih knjig v zadnjem mesecu. Manj. Manj? Ja. A kakšna knjiga je? Drugače? V zadnjem mesecu nisem nobene knjige prebral. Ja, drugače rad berem knjige, ampak... Ja. Katera pa na zadnje prebrana knjiga, recimo? Na zadnje prebrana knjiga, ki je že drugače kar nekaj časa nazaj, je... Kako se pa to imenuje? Neki Guide to Happiness by a Monk, neki. A Monk's Guide to Happiness. Ok, vodilo k sreči. Zanimivo, taka se pravi v bistvu taka. Neka taka
Motivacijska. Maja. Okay. Več ali manj kot 10 opozoril strani staršev zaradi kakšne odločitve? Manj. Res? Ja. Si drugače tako jih poslušaš, si v stiku z njimi, vprašaš za Ja, mnenje, ok, čeprav. Jaz kar velikrat preuranjeno kakšne odločitve delam, tako da me oni doskrat bova rekla več. Sorry. Ni bilo tako zdaj, da so neke full resne zadej, da bi, odločuje življenje ali smrt type of situation, ampak Ker jaz si predstavljam, da vsem tako bdijo, nad vami definitivno sami. nas pazijo. Definitivno nas pazijo. Kar je zlata vredno. Več ali manj kot 10 zlomov srca v zadnjem tednu? Ne, se hecam, v zadnjih 9 letih, evo. 9 letih? Ne, 10 pa ne. No. Ne, 10. Okay. Ampak zdaj govorimo o tebi oziroma o vašem bendu. O bendu? Kaj pa strani oboževalk, recimo pa oboževalcev? Če smo mi njim zlomislili. Ja, heartbreakeri. Ja, ne vem. Ne, upam, da ne. Upam, da je čim manj zlomnih src in da pač uživa v vaši glasbi in da v bistvu pomagate celiti srca. Načeloma jim pomagamo celiti srca, jaz sem zdiher, da se kdaj tudi kakšno srce zlomi, ampak da to je kar neizbežno, bi rekel. Ja, vse dogaja, to je pač življenje, kaj Tako. ne. Več ali manj kot 10 odpovedanih koncertov zaradi različnih stvari? Manj. A res? Mislim, da smo 3 samo do zdaj odpovedali. Jaz sem slišala, da ste zelo dobri, zelo tako odgovorni in se trudite ne odpovedovati koncertov. Ne? Mislim, da smo samo 3 koncerte ali pa 4 max do zdaj odpovedali vse skupaj. Mogoče sem tudi že preveč rekel. V resnici smo jih največ odpovedali takole zaradi zdravstvenih razlogov, mislim, da 2 ali pa 3. Smo res že šli nastopati orang bolan. Jaz sem bil s trebušno virozo gor na odru, fantje so bili, ne vem, po kakšnih takih nekih operacijah. Tako smo bili že kar... ampak to je nasploh, recimo, jaz sem zdaj ne vem, Tomi Meglič je imel neko kilo pruh, pa je nastopil s tem pruhom, je imel tisti trak je nosil, da mu je to vse skrbno držalo, tako res noro. Ko prideš gor, jaz takrat, ko sem imel to trebušno virozo, jaz sem cel dan, pač, sorry za one, ki gledajo, če mi je ugabno, ampak veš, kaj reče, iz vseh luken ti pač teče, ne. Ja. In pol sem bil na odru 1 uro pa pol in je vse normalno, pol sem šel pa direkt v bolnico, ko sem bil pa razpad sistema, ampak Adrenalin špona in kar vse nekako, okej. Ja, vem, razumem, sem bila tudi že v tem, tako da sam je pa res, telo zdrži, potem pa padaš, ne, tako da se je treba potem tudi poskrbeti za počitek, pa tako, ne. Več ali manj kot 10 primerov pritoževanja nad nastanitvijo na turneji, vključujoč kakšen turbas. Turbas pa imamo ful radi, tako da se ni tle nikoli nismo pritoževali. Imeli smo par nekih zlatih lokacij, ki bi mislim, enkrat se mi je zgodilo, da sem takole spal, da se ne bi dotikal ničesar okoli sebe, če le možno. Ja, na Sferatu. Kaj pa je bilo? Je pač res neka, ne vem, je bivša psihiatrična ustanova ali mogoče dom za ostarele ali neki ni bil hotel mišljen, ko so zgradili to zadevo. No. Oj. Ok, no zanimivo, sam, da ste to preživeli, brez da bi bilo treba kakšne injekcije proti tetanusu ali pa karkoli. Več ali manj kot 10 razlag, kaj nekaj pomeni po slovensko? Recimo tujim fanom. Veliko. A res? Ja. Slišala sem, da ste tudi nekako učitelji, ambasadorji slovenščine. To pa smo, to smo pa zelo ponosno. Kako to zgleda? Je zgleda tako, da itak noro je, da pač ljudje na koncertih pojejo cel repertoar v slovenščini. Ti, ko si na koncertu, kjerkoli na svetu smo do zdaj bili, no, po Evropi, ti, če bi samo publiko poslušala, ne bi vedela, da nisi v Sloveniji, ker pač se v masi izgubi vsaka ta nepravilnost pa to. Ampak načeloma so ful točni, kar se tega tiče, ker jaz tudi recimo pri umazani misli grem dol z mikrofonom in pač folk poje tako v piko. Ja. Tako da ja, to zgleda tako, da imamo zares na koncertih še, bi rekel, ljudi, ki bi bili častni državljani. Svetovno, hvala, ker ste taki dobri ambasadori. Ja, srečno na turneji, hvala za tale obisk in da bo 10 naslednje leto res fenomenalna, pridemo na karneval. Najlepša hvala, se vidimo 20. junija na karnevalu. Čau!